Dober večer. Lepo pozdravljeni na Slovenski matici, na naši matici pod zvezdami, eni prvih letošnjih, ki jih sofinancira Javna agencija za knjigo Republike Slovenije. Danes bomo na matici pod zvezdami predstavili zbornik za zgodovino naravoslovja in tehnike. To je zbornik, ki ga Slovenska matica izdaja vse od leta 1971, potem z 20-letnim premorom, spet od leta 2023, ko smo izdali prenovljeno številko zvezek 17 in potem seveda sedaj vsako leto izdajamo po en zvezek na leto, tako da so sedaj išli že 3 zborniki, zvezek 17, 18 in ta 19 z letnico 2025, ki ga danes predstavljamo. Uredniki tega zbornika so akademik profesor dr. Tadej Bajd, dr. Drago Kladnik in pa magister Andrej Seliškar. Zbornik podpira kot generalna pokroviteljica Krka, tovarna zdravil, in pa Slovenska akademija znanosti in umetnosti, za kar se seveda obema sofinancerjema in podpornikoma iskreno zahvaljujemo. Danes bosta zbornik najprej predstavila urednika, dr. Bajd in magister Seliškar. Dr. Kladnik se opravičuje, da se danes ni mogel dogodka udeležiti. Onedva bosta predstavila na kratko celoten zvezek, potem pa smo povabili enega izmed avtorjev prispevkov, gospoda Marka Balažiča, da bo podrobneje predstavil prispevek svojega področja, ki ga boste seveda lahko prebrali tudi v zborniku. No, sedaj pa, da hitro preidemo na vsebino. Najprej prosim gospo Elviro Medved, predstavnico Krke, tovarne zdravil, za nekaj kratkih uvodnih besed. Prosim. Hvala lepa in dober večer, prisrčen dober večer v imenu Krke, tovarne zdravil iz Novega mesta in seveda Krkašev, ker Krka smo ljudje. Veliko veselje nam je, da lahko sodelujemo Slovensko matico pri tem, kot smo slišali, tradicionalnem zborniku, in danes bomo priča predstavitvi že 19. zvezka, in ko ga bomo prelistali, bomo dobili nov dragocen pogled v dognanja, v zgodovino slovenskega naravoslovja, tehnike in znanosti seveda. Tukaj vidimo veliko vzporednic Krka Slovensko matico, kajti tudi Krka že več kot 70 leti temelji na znanju, na tehnoloških inovacijah, na razvoju, in moram reči, da tudi s tem zbornikom smo zelo veseli, da lahko prispevamo k ohranjanju poslanstva Slovenske matice, ki skrbi za slovensko kulturno in znanstveno dediščino. In seveda tudi zato, ker matica spodbuja tudi mlade, kajti res svet temelji na mladih, razpisuje natečaje za eseje, kjer tudi sodelujemo, in dokler bodo tukaj mladi, dokler bomo imeli za sabo mlade ljudi, verjamem, da je tukaj napredek neizogiben. Zahvaljujem se vam za pozornost in vam želim nadvse prijeten večer ob predstavitvi in da bomo slišali kaj novega. Hvala lepa. Hvala lepa, gospe Elviri Medved in seveda Krki. Sedaj pa vabim oba urednika, da se mi pridružita tukaj na odru in predstavita celotni zvezek. Dober večer. S kolegom Tadejem sva se dogovorila, da bo najna predstavitev kratka, izražska bolj, zato da bo imel kolega Balažič potem še nekaj več časa za svojo predstavitev. Vesela sva tudi, da vidiva toliko obrazov avtorjev prispevkov v zborniku. In vse skupaj lepo pozdravljava in mislim, da bo potem po predstavitvi tudi kakšna prilika za še bolj poglobljen pogovor ali pa kakšno vprašanje.
Zbornik vsebuje 12 prispevkov, plus kratek uvod in pa na koncu še poglavje o avtorjih. Tukaj so navedeni vsi avtorji in naslovi prispevkov, ne bi jih tukaj zdaj podrobno bral. Prvi prispevek, ki ga bom predstavil, je zgodovinski pregled slovenske veterinarske medicine, ki ga je napisal profesor Vojteh Cestnik, veterinar, ki je bil v službi na veterinarski fakulteti in predstavi razvoj te veterine, medicinske veterine v zgodovini v večjih poglavjih. Prvo poglavje je neznanka o zdravljenju živali na Slovenskem, kjer je zelo kratko poglavje, podatkov o tem je malo, začne pa se nekaj več informacij najti v 16. in 17. stoletju in 18. stoletju. Sprva so seveda zdravili živali še z raznimi vražami in nenavadnimi zdravili, kasneje pa so že našli tudi nekatera bolj učinkovita zdravila in pisali tudi določene knjige in priročnike za živinorejce. V 18. stoletju se je potem začela pojavljati tudi bolj organizirana zakonodaja in tudi šolanje je v koncu 18. stoletja že bilo kar dobro razvito. V Ljubljani je bil zavod za mediko-kirurški zavod in zadnji, ki je predaval tukaj, je bil Janez Blajvars, ki ga vsi iz zgodovine dobro poznamo. V prvi vojni in po njej je bilo seveda najprej po vojni skrb za vse živali, ki so ostale po tej vojni in kasneje so seveda ustanovili razne inštitucije, veterinarski, bakteriološki zavod in pa tudi poskrbeli za cepljenje bolnih živali. Druga svetovna vojna in pa razvoj po njej pa je prinesla veliko spremembo. Pojavile so se številne šole, nižje veterinarske šole, srednje in pa seveda na koncu tudi veterinarska fakulteta, ki deluje še danes. Veterinari imajo kljub dobri organiziranosti kar precej izzivov tudi v prihodnje in seveda upajo, da jim bodo uspešno kos. V naslednjem prispevku je predstavljen razvoj kartografije in pa zgodnje upodobitve ozemlja Slovenije na raznih kartah. To predstavlja dr. Primož Gašperič, sodelavec Geografskega inštituta ZRC SAZU in pa tudi predstojnik kartografskega muzeja. V prispevku je prikazan razvoj v Evropi, pa potem tudi kako so bile te karte narejene bolj podrobno tudi za slovensko ozemlje. Tukaj vidimo v prispevku kar nekaj kartografskega gradiva s slikami prikazana. Vidimo tukaj zemljevid Istre, potem območje Slovenj Gradca in pa detajl iz katastra iz leta 1822. V predzgodovini in antiki so bile karte zelo redke pa generalizirane. Prvo ne bi bilo pred 30 000 leti zapis na kamnu. V času rimske države pa so bile predstave že nekoliko bolj pogoste. Več pa seveda srednji vek je tudi obogatil kartografsko znanje, predvsem pa se je z novim vekom, ko je bil izumljen tisk in pa ko so bila omogočena potovanja, se je razvoj kartografije izpopolnil in je bilo kart naenkrat veliko več. In tudi slovensko ozemlje je bilo prikazano kot samostojna enota, ne več v okviru drugih enot državnih. Na koncu prispevka je še ena analiza starih zemljevidov s prikazi slovenskega ozemlja, kjer so upoštevali različne faktorje in na ta način analizirali kopico kart, ki so jih preučili. Kolega Jernej Pavšič, ki je bil profesor na
na geološki fakulteti, oziroma fakulteti za tehnologijo, je prikazal razvoj paleontoloških raziskovanj v Sloveniji. Prve take temeljite raziskave so bile po prvi svetovni vojni, ko so ustanovili Ljubljansko univerzo in Marjan Salopek, ki je bil prvi predavatelj paleontologije, ki so mu sledili nekateri drugi. Posebej bi izpostavil Ivana Rakovca, ki je bil predstojnik katedre za geologijo in paleontologijo in je deloval seveda tudi po drugi svetovni vojni. Je pa kolega Pavšič v prispevku predstavil tudi vse vrste, ki so jih posamezni paleontologi opisali kot nove in so seveda tako s poudarjenim besedilom označene. Po drugi svetovni vojni je v prispevku opisan razvoj geoloških inštitucij, na katerih so opravili raziskave, to je bil Geološki zavod, oddelek za geologijo, Paleontološki inštitut na ZRC SAZU, na akademiji samo, in opisal nekatere nove metode, ki so omogočile veliko bolj učinkovito in temeljito raziskavo fosilov. Navedeni so vsi paleontologi, ki so delovali po drugi svetovni vojni, za vsakega kratek življenjepis, ki je delal, in pa tudi katere raziskave so bile za najbolj pomembne. Med drugim omenja tudi dva, ki sta opisovala pelod, ki ni seveda neposredno povezan z fosili, ampak bistveno prispeva k vedenju o paleontologiji novejšega časa. Naslednji prispevek je o eni od geologij, paleontologij, to je akademik Dragica Turnšek. To je bila svetovno znana specialistka za fosilne grebenske organizme, tudi vodja Paleontološkega inštituta in je objavila veliko število opisov novih vrst. Kot vidite na sliki in tudi v resnici je bila vedno nasmejana in dobrovoljna, kar ni nenavadno, ker je izhajala iz Prekmurja. Prispevek je napisala Špela Goričan, to je sodelavka Dragice Turnšek na inštitutu. V prispevku je opisana življenjska in poklicna pot, posebno poglavja so fosilni grebeni v Sloveniji in pa raziskave teh grebenov izven Slovenije. Življenjska pot je bila seveda klasična od šolanja v svojem območju, potem nadaljevanje študija in pa veliko potovanj po Evropi in drugod po svetu. Se je pa kolegica Turnškova posvetila predvsem raziskavam fosilnih grebenov v Sloveniji. Vidimo tukaj eno skico, kako so se raztezali ti grebeni od vzhoda Slovenije do zahoda. Škoda, da nismo živeli v tistem času, ker bi lahko plavali v kakšnem toplem morju. In je seveda to temeljito preučila. V prispevku so nekatere slike fosilov, zbruski teh fosilnih koral in pa drugih organizmov. In tudi ena taka precej preglednica, ki opisuje sestavo teh grebenov. Mislim, da bo to tudi za kakšne nepaleontologe zanimiva slika. Izven Slovenije je delovala tudi v predelih balkanskih dežel, na Madžarskem, Slovaškem, Češkem, pa tudi v Mehiki, tako da je bila res povsod uspešna. Zadnji prispevek, ki ga predstavljam, je prispevek o profesorju Božidarju Krajnčiču, ki sta ga pripravila profesorja Fakultete za kmetijstvo in biosistemske vede v Mariboru, Andrej Urbanek-Kranjc in pa dr. Anton Ivančič. V prispevku omenjata pomen
predvsem pri razvoju visokega šolstva, kmetijstvu, pri ustanavljanju botaničnega vrta v Univerzi v Mariboru in pa pri preučevanju indukcije cvetenja pri vodolečevkah. To je bilo njegovo osnovno znanstveno delo. Pri visokem šolstvu je bil seveda zelo uspešen. Bil je dekan Višje kmetijske šole, pri tudi fakultete za kmetijstvo, pobudnik za prevzem velikega gospodarstva kmetijskega, ki se je priključil univerzi. In na tem območju so lahko potem ustanovili botanični vrt, ki je bil priznan mednarodno leta 1999, zdaj pa deluje v okviru fakultete in imajo tam delajo številne poskuse in nasade vzorčne, naprimer koščičarjev, pa programi žrtnenja raznih vrst, naprimer brzga, buč in drugih. Na sliki vidimo del botaničnega vrta z orjaško sekvojo. Njegovo znanstveno delo pa je obsegalo predvsem raziskave vodolečevk. Na sliki vidimo malo vodno lečico, navadno žarno lečo in pa vodno lečo. To so drobni vodni organizmi, ki so zelo primerni za raziskave, ker so enostavne zgradbe. In z njimi se je ukvarjal profesor tako z vidika ekoloških značilnosti, razširjenosti, fiziologije njihove in pa ugotavljal vpliv hranil na indukcijo cvetenja, kar je pomembno za razumevanje cvetenja in razvoja tudi pri ostalih rastlinah. Hvala lepa. Presesti se moramo zato, ker tehnologija, oziroma kabel tehnologiji ne prenesejo previkanja. Naslednji prispevek je z področja terminologije, in sicer terminologija na področju avtomatike. Avtorica je vodja terminološke sekcije na ZRC SAZU, dr. Mojca Žagar-Karar. Svoj prispevek začenja z zgodovinskim pregledom, širše gledano ne samo terminologije avtomatike, ampak elektrotehniške terminologije, ki je bila še posebej pomembna pri Slovenski matici. Prva knjiga je že 1869, nemškega avtorja, prevedel je Ivan Tušek, fizika, ampak že leta 1875 imamo imeniten tekst Simona Šubica, Telegrafija, ki je šel v letopisu Matice Slovenske, vendar je zelo obsežen. In zelo se je zavzel za slovensko terminologijo. Njemu je celo beseda inženir preveč tuja in jo je nadomestil z besedo merec. Kar je zelo dobro. Karkoli reče inženir, mora reči na osnovi opravljenih meritev. Potem je Cigaletova znanstvena terminologija in potem sledi še 1897 od Ivana Šubica, Elektrika, neproizvodnja in uporaba, precej obsežna knjiga, ki jo je napisal direktor oziroma ravnatelj obrtne šole na Aškerčevi in tej stavbi ima še danes spominsko ploščo. Srž tega prispevka je pa pravzaprav edinstven dogodek, namreč slovenska skupina je uspela napisati tako slovenski terminološki slovar avtomatike kot angleški slovar avtomatike in robotike. Ta skupina je sestavljena iz 4 elektrotehnikov in pa seveda avtorica. Duhovni vodja skupine je bil profesor Richard Karba, potem še Juš Kocjan. Moj prispevek je bil zbiranje robotskih terminov in kolega, tudi profesor na Fakulteti za elektrotehniko, Gorazd Karar. Tukaj v tem slovarju je 1753 iztočnic in kar je še posebej pomembno je, da ga najdemo tudi na spletu. No, 10 let kasneje pa je šel še pri založbi Springer angleški slovar z več iztočnicami, 2433 in daljšimi razlagami, daljšimi definicijami. Zanimivo je, da je kar nekaj zanimanja za ta slovar v mednarodnem okolju, vabijo nas na
razne konference, da ga predstavimo. Moj pogled je pa to, da pravzaprav angleški slovar daje še večjo vrednost slovenskemu slovarju. Že 10 let potekajo v tejle isti dvorani predavanja naravoslovno-tehničnega odseka Slovenske matice. Vodi jih zelo skrbno in vestno profesor dr. Jernej Pavšič. Doslej je bilo že 80 predavanj in zadnje čase so ta predavanja posneta tudi na YouTubeu, tako da si lahko gledamo od doma. No, tukaj pa vidimo, koliko različnih področji je bilo zastopano. Recimo tudi ta teden v torek je bilo predavanje profesorja Mekjaviča o tem, kako bomo potovali na Mars. In med temi področji vidimo, da so nekatera zelo dobro zastopana, recimo biografije. Tukaj gre za biografije slovenskih znanstvenikov, pa biologija, geologija, geografija. Zdaj imamo pa en mednarodni prispevek, kjer so avtorji Aleš Iglič z Fakultete za elektrotehniko in dva profesorja z Case Western Reserve v Clevelandu. To sta Mark Cohen, zdravnik, in Thomas Mortimer, inženir. Članek govori o profesorju Urošu Resmanu, rojen Ljubljančan, ki je pa diplomiral iz mikrobiologije na Ohio State University in potem bil promoviran za doktorja medicine na Case Western Reserve University. Na tej univerzi je pa postal tudi redni profesor za področje nevropatologije. Objavil je več kot 100 znanstvenih člankov, ki so tudi navedeni v zborniku. O njem pravzaprav vemo malo. Malo pa vemo zato, ker se je kot študent medicinske fakultete pridružil domobrancem. Nikoli se pa ni boril s partizani in v prispevku je pravzaprav opisan zelo zanimiv opis, kako je skupaj s kolegi reševal ranjenega ameriškega pilota in sam kot takrat študent medicine lahko dosegel, da je bil sprejet v bolnico. No, po osvojitvi Slovenije je prišel v Ljubljano in dvakrat predaval na medicinski fakulteti, kar je pa še posebej pomembno, je pa, da je podaril Narodni galeriji Langusov portret Matije Čopa, ki je bil last družine Resman. Na koncu omenjam še to naključje, da je Thomas Mortimer, ki je sodeloval z Urošem Resmanom, tudi naš sodelavec na Fakulteti za elektrotehniko. Z Resmanom je deloval na stimulatorju za protibolečini. Protibolečinski stimulator, elektrode se da na hrbtenjačo, dosti zahtevna zadeva, zato je tudi rabil nevropatologa. Z nami je pa tudi sodeloval in večkrat bil v Ljubljani na področju funkcionalne električne stimulacije. Nazadnje leta 1923, ko smo pred Fakulteto za elektrotehniko postavili spomenik akademiku Lojzetu Badovniku. No, skočimo v 19. stoletje. Prispevek z naslovom dr. Franc Močnik, legendarni pisec matematičnih učbenikov, avtor je profesor Peter Legiša z Fakultete za matematiko in fiziko. Močnik je res napisal ogromno učbenikov, ki so se uporabljali v celotni Avstro-Ogrski monarhiji. Predvsem pa je neverjetno število prevodov in druga pomembna stvar je tudi, da so se uporabljali praktično mnogi praktično do druge svetovne vojne. Samo ena razprava njegova je teoretična in sicer je to študija numeričnega reševanja enačb z eno neznanko, ki jo je nadaljeval delo Cauchya. Ta zelo sloviti francoski znanstvenik je bil pa takrat pri nas. Je bil v Gorici, kjer je bil domači učitelj Bourbonskega princa in na ta način se je lahko Močnik z njim tudi osebno sestal. Zdaj pa te priročniki so in učbeniki so za osnovno šolo, za meščansko šolo, za nižje srednje šole in učiteljišča, za višje srednje šole. Pisal je v nemščini, tako da tudi te, ki jih imamo mi v slovenščini, so drugi prevajali in seveda s tem ustvarjali slovensko matematično izrazoslovje.
No, najbolj impozantno so pa res ti prevodi v druge jezike, 29 v hrvaščino, 32 v srbščino, 9 v bolgarščino, 39 v češčino, 46 v italijanščino. Kdo od nas se lahko pohvali s čim takim? Nadaljujemo z prispevkom, kjer sta avtorja profesorja Fakultete za elektrotehniko, Janko Drnovšek in Gregor Geršak. Gre pa za članek o profesorju Francetu Avčinu. France Avčin ni bil samo imeniten znanstvenik, bil je tudi praktičen človek in kot tak avtor številnih izumov in patentov s področja metrologije, merjenja magnetnih polj, elektronske mikroskopije in rentgenskih naprav. Bil je pa tudi aktiven alpinist in vizionarski naravovarstvenik. Na Fakulteti za elektrotehniko je predaval predmete s področja merjenja, napisal imeniten učbenik iz osnov metrologije. Zanimivo je pa tudi to, da je po njegovi zaslugi se imenuje enota za fizikalno veličino gostote magnetnega pretoka, se imenuje Tesla. In to je edina enota, ki se imenuje po slovanskem znanstveniku. Vse drugi Newtoni, herci so angleško-nemški. Mnogi ga poznamo po knjigi, oziroma smo ga poznali po knjigi Kjer tišina šepeta, kjer opisuje vzpone na številne gore, ki jih je opravil. Ni pa patentiral samo na področju elektrotehnike, ampak tudi na področju alpinizma, patentiral varnostne smučarske vezi, direze in načine reševanja ponesrečenih plezalcev. Opozarjal je na škodljive učinke hitro razvijajoče se industrializacije, predvsem uničevanje gozdov, neprimerno kmetijsko politiko in nebrzdano rast prebivalstva. In še zadnji prispevek, gremo spet čez lužo, življenjska pot profesorja Antona Mavretiča. Članek so napisali 3 avtorji, njegovi 2 hčerki, ki jih vidimo tukaj na sliki. Na sliki je tudi profesor Mavretič in njegova soproga Darinka in pa profesor strojne fakultete Marjan Jenko. Anton Mavretič rojen v Boldražu, v Beli krajini, začne študij na naši fakulteti za elektrotehniko v Ljubljani, potem nadaljuje v Ameriki, kjer postane tudi sam profesor. Predvsem je pa znan po merilnikih sončevega vetra za satelita Voyager 1 in Voyager 2. In njegovo ime je zapisano na zlato ploščico na teh satelitih in ta 2 satelita delujeta že 47 let. A imamo kakšno napravo doma, ki deluje 47 let. In še hujše, Voyager 1 je oddaljen od Zemlje za 162 razdalj med Zemljo in Soncem. To si težko predstavljamo, je pa precej. No, ta merilnik sončnega vetra je v muzeju MIT-ja v Bostonu, imeli smo ga pa tudi v Vitanju kakšen mesec ali 2. Tukaj mogoče samo povem, da sončev veter lahko poškoduje satelite in utegne vplivati na podnebne spremembe na Zemlji in lahko preobremeni električne daljnovode. Zelo sem vesel, da sem Mavretiča poznal precej dobro tudi sam. Večkrat je bil pri nama s soprogo na obisku. Nič se nismo pogovarjali o vesolju, zelo rad se pa pogovarjal o slovenščini. Rad je mu slovenski jezik, posebej je pa se zanimali izvori besed in to je primerjal z besedami drugih narodov in raziskoval izvor Slovencev. No, in leta 1924 smo pa v Boldražu odkrili mednarodno pomembnemu rojaku spominsko ploščo. Hvala lepa. Kot sem že rekel prej, bi mogoče na koncu po predavanju gospoda Brdažiča imeli kakšno razpravo, vprašanja. Ja, hvala lepa obema urednikoma za to lepo predstavitev našega zbornika. Prepričana sem, da sta vas navdušila za nadaljnje prebiranje, tako da seveda po koncu tega dogodka si lahko priskrbite svoje izvode.
Sedaj pa vabim gospoda Marka Balažiča, ki nam bo podrobneje predstavil svoj prispevek o svinogojstvu in svinoprejkah. Ja, lepo pozdravljeni še z moje strani. Torej, jaz bom danes na kratko predstavil svoj prispevek, ki sem ga pripravil za ta zbornik. Ob tej priložnosti bi se najprej rad zahvalil založbi Slovenska matica, urednikom in pa vsem, ki so mi pomagali pri izdaji tega prispevka. Pravzaprav sem se za ta prispevek odločil po posredovanju dr. Andreje Banek-Krajnc, ki je sodelovala v projektu Arakne in me je povabila k sodelovanju. Pravzaprav pa se s svinogojstvom in pa svilarstvom ukvarjam tudi sam v svojem prostem času, že od leta 2020. Zato sem dejansko ob študiju zgodovine in umetnostne zgodovine začel tudi raziskovati zgodovino svinogojstva in pa svilarstva na Slovenskem. Če najprej na kratko povem nekaj sploh o teh dveh panogah. Torej, svinogojstvo je kmetijska panoga, ki se ukvarja z vzrejo sviloprejk. To so nočni metulji, dešče, ki smo jih ljudje za potrebe pridelave dragocenega materiala, torej svile, skoraj da udomačili in z leti gojenja s pridom izkoriščamo njihov potencial za pridelavo najboljših oblik svile. Drugi del pa je tudi svilarstvo, to pa je pravzaprav skoraj da že obrtna panoga. V preteklosti je svilarstvo, torej, če govorimo o novem veku, bila bolj zgolj kot obrt, omejena na manufakture. V kasnejšem času, predvsem v 19. stoletju, pa se to industrializira, nastajajo tudi tovarne, ki so posebej namenjene pridelavi svilene niti. In to pridobivamo iz kokonov, ki jih sviloprejke pridelajo v roku enega meseca. Gre dejansko za požrečno gosenico, ki se hrani z listi bele murve, ki je njena večinska in skoraj da edina hrana. In vsak rejec, ki se sooči z rejo sviloprejk, ima na začetku kar velik problem, da sploh pridobi zadostne količine hrane, ki jih sviloprejke v roku enega meseca pojejo. Na desnici lahko vidite ta posodo, v kateri smo nabrali liste belih murv in te liste polagamo gosenicam eno leto, dokler se ne razvijejo v njihovo končno stopnjo in začnejo z zapredanjem. Te gosenice se zapredajo približno 5 dni in potem po tem obdobju moramo prekiniti njihov razvoj. Zato kokone poberemo iz teh zapredal in jih posušimo. Na koncu pa sledi tudi njihova predelava. Sam sem udeležen skupaj s svojo družino v obeh vidikih, torej v svilogojskem in pa svilarskem. In zato tudi zbiram tako praktične kot teoretične izkušnje iz obeh področij. Če začnem s kratkim uvodom predzgodovine svilogojstva pred 19. stoletjem. Dejansko je ta panoga prišla v Evropo preko Bizanca. Dva meniha sta v 6. stoletju prinesla cesarju Justinijanu jajčeca sviloprejk, da bi namensko začeli z vzgajanjem sviloprejk in pridelavo svile in tako razbili monopol pridelovanja svile na Kitajskem. Ta dejavnost pa se je razširila kasneje po Sredozemlju, najprej po Apeninskem polotoku in kasneje pa še tudi v srednjeevropske dežele. Na naše področje, torej na področje slovenskega prostora, je prišlo v 16. stoletju iz Beneške republike oziroma preko Goriške pokrajine in se pravzaprav v tem primorskem priobalnem pasu najprej razširilo in tudi najbolje vzpostavilo. Prvotno je bilo menjeno, da sta pokrajini Goriška in pa Gradiška najbolj primerni za to dejavnost, saj imata najboljše podnebje. Kasneje, tokom 18. oziroma 19. stoletja, pa so se tudi alpske dežele, kot jih poimenuje eden izmed
najbolj znanih raziskovalcev tega področja, pravzaprav izkazale tudi za zelo pomembne v proizvodnji svilenih kokonov. Leta 1647 je bil izoblikovan prvi ceh, ki je bil namenjen torej svilarski proizvodnji. To je bil ceh tkalcev trakov in pa svilenih tkanin, ki je bil umeščen v Ljubljani. Kasneje pa se na Goriškem in pa v okolici Ljubljane oblikuje več manufaktur, ki so namenjene pridelavi svilenih izdelkov. Leta 1725 v Ljubljano pride hugenotski begunec, to je bil Pierre Toussaint Tabouret, ki začne najprej vzgajanjem murv, kasneje pa tudi z spodbujanjem svilogojstva za namene svilarskih dejavnosti in v Ljubljani ustanovi tudi svojo prvo manufakturo svilenih nogavic in za nekaj časa vzpostavi monopol nad to dejavnostjo. Kasneje se v Ljubljani vzpostavi tudi druge manufakture, ki posnemajo Tabourejevo delovanje. To so recimo manufakture Jerneja Čebula, Ludvika Reje, Zanetija, Andreja Cerarja in pa še drugih. Tudi v širši okolici Ljubljane so bili nameni vzpostavitve drugih manufaktur, vendar zaradi finančnih interesov ali pa do tega ni prišlo. Pomembno vlogo tukaj, predvsem v 18. stoletju, odigrajo komerčni konsenzi. To so bile ustanove, ki jih je takratna oblast vzpostavila zato, da bi torej na širšem področju trgovanja in pa kmetijstva spodbujala deležnike. In ti konsenzi so bili ustanovljeni tako za Štajersko, Koroško kot tudi za Kranjsko. In v sklopu teh konsenzov so glede na patent, ki sta ga izdala najprej Karel VI in pa to njegova hčerka Marija Terezija, začeli z pospeševanjem svilogojstva. Svilogojstvo se je torej iz 18. stoletja začelo z veliko mero razvijati in tudi pospeševati, vendar pa je zamrlo nekje v času ilirskih provinc. Številni avtorji so to pravzaprav zamrtje te dejavnosti pripisali napoleonskim vojakom, ki naj bi izsekali večino takrat vzgojenih murv. Del tega je resničen, torej morda je res prišlo do tega. Velika verjetnost pa je, da so predvsem rejci, ki so vzgajali sviloprejke na Slovenskem, bili deležni premajhnih količin denarja za njihovo delo, pa tudi odkup je bil manj konkurenčen kot ta v Italiji, zato so velikokrat se odločili za opustitev te dejavnosti. Tukaj na tej točki moram povedati, da je svilogojstvo pravzaprav v slovenskem prostoru bila dejavnost, ki je bila postranska kmetijska dejavnost in ne primarna dejavnost. Torej kmetje so si z svilogojstvom zaslužili dodaten zaslužek ob samem delu na kmetijah, ki so ga potem uporabljali za vodenje gospodinjstva in pa pač za nek dodaten zaslužek. Kokone, ki so jih predelali slovenski rejci, so prodali večinoma v italijanski prostor preko posebnih sejmov, kjer so odkupovali kokone, in velikokrat se je zgodilo, da tudi cene odkupovalcev niso bile dovolj visoke, da bi lahko pokrile vso delo, ki je bilo potrebno za proizvodnjo teh kokonov. Torej to, kar sem zdaj na kratko povedal, povzema tudi ta citat iz Kmetijskih in rokodelskih novic, ki dejansko sporoča bralcu, da je pravzaprav ta proces proizvodnje svile tako skrivnosten in bil monopoliziran predvsem na francoskem in pa italijanskem prostoru, da so tudi prav zaradi tega imeli manufakturisti v slovenskem prostoru izredno težavo sploh pridobiti ustrezno znanje za proizvodnjo svilene niti. V 19. stoletju sta obe panogi začeli doživljati ponovno razcvet, predvsem na Goriškem in pa Gradiščanskem. In to je bilo v obdobju prve polovice 19. stoletja. In kot sem že omenil, so kokone, ki so jih pridelali tamkajšnji kmetje, prodajali v različne sejme, v Gorico, Krmin,
v Faro, Palma Novo in pa Videm, v Istri pa sta bila ta dva sejma v Kopru in pa v Poreču. Ta povprečna cena kokonov je nihala med 29 in 55 krajcarji za kilogram, kar je bilo zelo odvisno od samega odkupovalca. Velikokrat pa se je zgodilo tudi, da so ostali kmetje torej praznih rok in da odkupovalci žal niso želeli odkupiti teh kokonov, ker so velikokrat imeli zelo stroge standarde za sam odkup. Kot lahko vidite na tej sliki, se v tem času pojavi tudi vedenje o samem svilogojstvu in pa morikulturi, ki je povezano torej z samim svilogojstvom, in začeli so izhajati različni priročniki in pa tudi neko splošno gradivo za javnost, predvsem v obliki časopisnih člankov oziroma prispevkov v kmetijskih in rokodelskih novicah. Prav alpske dežele so bile nekaj časa zelo zapostavljene, ker so verjeli, da te dežele nimajo primernega oziroma ugodnega podnebja, ki bi dejansko omogočalo vzgojo murv. Kasneje pa so različni posamezniki, kot so Janez Hradecki, Jožef Orel, Janez Zalokar in pa Franc Xaver Hlubek, poskušali z svojim delovanjem spodbuditi te dejavnosti tudi v alpskih deželah, kot jih imenuje Žontar. V tem času se na področju Slovenije, torej v slovenskem prostoru, uveljavlja več vrst murv, kot jih imenujejo v takratni strokovni literaturi. Gre dejansko za eno vrsto, to je Morus alba, ki pa je imela potem še različne podvrste. In tukaj lahko vidimo, da se v literaturi poleg Morus alba imenuje tudi Morus chinensis, Morus moratiana in pa Morus morticaulis. In tukaj na desnici lahko vidite en izsek iz Hlubekove knjige, v katerem je bilo tudi priloženo slikovno gradivo za lažje predstavo samega vzgajanja murv. Pomembno vlogo v 19. stoletju imajo tudi izjemni posamezniki. Na tem mestu bi rad omenil, da se je tudi na Štajerskem močno z velikopoteznimi načrti želel izkazati Jožef Ludvik baron Hausmann, ki je kupil dvorec Novo Celje in pa dvorec Plevna in si tam želel urediti pomembne nasade murv, ki bi dejansko bili konkurenčni tistim v beneško-lombardskem prostoru. Sam Hausmann je leta 1843 odkupil torej široko gospodstvo z sedežem v Novem Celju, ki ga lahko vidite tudi na sliki. In ob Novem Celju spostavil najprej na 3 drevorede murv, ki so vodili na različne kraje, proti Žalcu, proti Petrovčam in pa proti Savini. Kasneje pa še kupil dvorec Plevna, ki ga je spremenil v njegovo pravzaprav svilogojsko postajo. Tam je spostavil več nasadov, ki jih je poimenoval po svojih družinskih članih in pa tudi po različnih z njim povezanih svetnikih. In v teh nasadih je s pomočjo doktorja Antona Perimela, ki ga je pripeljal iz italijanskega prostora, želel vzpostaviti najbolj vzorčne nasade. In zaradi tega se je potem tudi odločil, da bo samo zasaditev primerno, torej z strokovnim znanjem postavil. Vse te nasade je zasadil z perenelom z različnimi vrstami murv, ki jih je pridobil tudi iz različnih krajev oziroma držav. Posadil naj bi 30.000 murv, od katerih naj bi 28.000 murv prišlo iz nemško-italijanskega prostora, del iz Kočevja, nekaj pa jih je pripeljal tudi iz Ljubljane. V teh nasadih je torej murve posadil v zelo zanimivem in pa za naš prostor edinstvenem sistemu. Gre pravzaprav za to, da je kombiniral sajenje murv z visokimi debli in pa pritlikave murve, med katere pa je posadil tudi trse in tako so murve služile kot opora samim trsom, da so se lažje razraščali. In ta način je pravzaprav prišel iz Benečije, imenuje se La Piantata Veneta oziroma beneški način ali beneški nasad, ki je bil v
prostoru notranje Avstrije dejansko edinstven in ta nasad je tudi botoval k temu, da so samega Hausmanna obiskali tudi strokovnjaki iz avstrijskega prostora, da bi si ogledali ta njegov vzorčni nasad. Moram povedati tudi to, da se je za njegove nasade pravzaprav začel zanimati oziroma je poskrbel, da so njegovi nasadi uspešno uspevali Wenceslav Jurij Dunder. On je bil češki iz češkega rodu, ki ga je potem zaposlil sam Hausmann in bil je njegov upravitelj. Tekom svojega delovanja pa je si pridobil tudi ustrezno znanje za vzgojo sviloprejk in pa mulj. In Hausmann je napisal dve pomembni deli. Prvo je Štajerski raj, ki pravzaprav opisuje vsa posestva, ki jih je baron Hausmann oziroma Ludwig Hausmann imel v lasti do njegove prodaje. In pa drugo delo, ki je bilo pravzaprav nekakšen pregled zgodovine svilogojstva v tem notranjem avstrijskem prostoru, ki ga je prav tako izdal v 19. stoletju, leta 1854. Kasneje pa so pomembno oblikovali slovenski prostor tudi številni avtorji, ki so želeli z svojimi prispevki na nek način spodbuditi vedenje o svilogojstvu in pa pri kmetih in pa tudi drugih zainteresiranih deležnikih spostaviti neko znanje o svilogojstvu, da dejansko pride do večjega napredka. Prvi izmed teh prispevkov je bil prispevek Franca Xaverja Hlubeka, Nauk murve in svilne gosenice raditi in svilo pridelovati. Hlubek je bil v času svojega delovanja tudi predstojnik Štajerske kmetijske družbe in se je aktivno vključeval tudi v razširjanje svilogojstva na Štajerskem. In za to publikacijo je pravzaprav želel vzpostaviti neko novo znanje in pa opogumiti tako kmete kot tudi druge bralce, da si lažje sploh to panogo osmislijo in pa tudi kasneje uporabljajo to knjigo kot nekakšen priročnik. Knjiga je bila zasnovana v 3 delih oziroma 2 glavnih poglavjih in pa uvodu, ki je bil namenjen pravzaprav Štajercem kot njegovim ljudem, ki bi naj spodbujali razvoj te panoge na Štajerskem. V drugi 2 deli, ki pa sta namenjena prvi murvoreji, drugi pa svilogojstvu, pa je želel bralca opogumiti do te mere, da bi bil dovolj samostojen za tako vzgajanje sviloprejk kot tudi mulj, ki so njihova najbolj pomembna hrana. Tukaj na sliki lahko vidite naslovnico te knjige, ki jo lahko imate tudi v prostem dostopu na Digitalni knjižnici Slovenije. In pa na koncu knjige je bil tudi slikovno gradivo, 4 table oziroma strani, na katerih je v teh grafikah upodobljeno več različnih pomembnih področij, ki so bile opisane v knjigi. Najprej je bilo omenjeno in predstavljeno z slikovnim gradivom razvojni krog sviloprejke in pa različni deli kokona, potem različne naprave za svilogojstvo in pa kasneje za odvijanje svile. Sledila še potem posebna stran za murve in pa cepljenje murv in na koncu še posebna stran, ki je bila namenjena tudi cepljenju murv. V naslednjem prispevku Ivana Boleta, ki je bil prav tako podobnega naslova, lahko vidimo, da se je držal skorajda enakih poglavij. Ivan Bole je imel pomembno vlogo pri razširjanju svilogojstva predvsem na Goriškem. Od leta 1871 je bil vodja svilogojske postaje v Gorici in pomembno doprinesel tudi k ohranjanju svilogojstva in pa njegovemu vzpostavljanju ob krizi, ki je doletela svilogojstvo v 60. letih 19. stoletja, prav zaradi bolezni pebrina. V tej knjigi, poleg samih navodil o
vzreji sviloprejk in pa vzreji murv. Avtor sam omenja tudi različne bolezni, ki so v tistem času dosegle sviloprejke in tako bralca seznani z morebitnimi bolezenskimi znaki in pa rešitvami oziroma predlogi glede reje oziroma poseganja v tem primeru. Bole je bil aktiven tudi na področju vinogradništva, bil je pa tudi zelo študiozen človek in odpravil se je na študijsko potovanje na vzhod, na Japonsko in pa jugovzhod Azije. In na podlagi tega njegovega študijskega potovanja je nastala knjiga Sviloreja na Japonskem, v kateri je opisal japonski način vzreje, ki se je nekoliko razlikoval od našega, torej srednjeevropskega. V sami knjigi, poleg naprav in pa metod, ki jih poznajo Japonci pri svilogojstvu, z obširnim slikovnim gradivom predstavlja to dejavnost in pa tudi predstavlja specifiko same reje sviloprejk na Japonskem. In njegovo delovanje kasneje je pomagalo tudi pri tem, da je z raziskavami po Pasteurjevi metodi uspel doseči, da se pebrina, ki je dosegla slovenske dežele nekje v 60. letih 19. stoletja in začasno ohromila svilogojstvo, bila eradicirana in ponovno vzpostavljena. To krizo pa je v tem času skušalo rešiti tudi več različnih posameznikov. Že prej omenjeni Orel je napisal članek, v katerem problematizira torej vse te bolezni sviloprejk in nekako najde tudi rešitev, da naj bi dejansko listje murv, ki so samonikle, ne bi smelo povzročati nekih bolezenskih znakov in pa negativnega stanja, ki bi povzročilo pebrino. Kasneje pa so še v Slovenskih novicah torej objavljali različne prispevke avtorjev, ki so problematizirali torej samo neuspešnost svilogojstva in pa tudi problematiko njihovih bolezni. Ob tej priložnosti so se številni rejci, ki so iskali možnosti zaslužka, poskušali torej svilogojstvo preusmeriti v smer reje sviloprejk, ki niso bile dovzetne za te bolezni, kot je recimo pebrina. In nekateri rejci so se zato odločili, da bodo začeli vzgajati sviloprejke, ki so prisotne na vzhodnoazijskem prostoru in so nočni prelci. In te naj bi se hranile tudi z drugimi vrstami rastlin, kar bi tudi omogočilo, da bi bilo lažje vzgajati same sviloprejke, ki ne bi bile odvisne od enega vira hrane. Eden takšnih je bil Janez oziroma Ivan Mah in njegova hčerka Marija. Ona dva sta preko posredovanja strokovnjakov pridobila jajčeca iz Dunaja in se začela ukvarjati z vzrejo hrastovega prelca oziroma jamamaja in bila dejansko pionirja na področju vzreje tega prelca na slovenskem prostoru. In Ivan Mah je kasneje izdal tudi več člankov oziroma prispevkov na to temo. Hkrati pa je njegova hčerka Marija, ki se je sicer začasno odselila v Francijo, nadaljevala očetovo dediščino in ti prelci so se ravno zaradi njune dejavnosti razširili po najprej Dolenjski, kjer so imeli sedež njihovega posestva, kasneje pa tudi po širšem prostoru Slovenije in pa Balkana. In še danes lahko te prelce, torej jamamaje, vidimo predvsem poleti na prostem. Njihova reja je nekoliko specifična, kot sem že omenil, se hranijo z listi hrasta, pa tudi drugih listnatih dreves. In pridobitev jajčec je bila v kasnejšem času izredno zahtevna. V času, ko sem se jaz začel ukvarjati s sviloprejkami, je bila vedno želja, da bi ponovno obudili rejo jamamajev v Sloveniji. In to se je zgodilo leta 2024 po izrednem naključju. Ena izmed svilogojk, Maja Botolin Vavkotič, je uspela ujeti dva metulja, ki sta se potem parila in z jajčeci, ki sta jih torej izlegla,
so nastali, torej so se izlegli kasneje tudi gosenice in pa metulji, ki so zalegli oziroma pripravili kokone. Del teh je vzgojila ona, nekaj pa jih uspelo vzgojiti tudi meni. In po več kot 150 letih so prvič ponovno bili sistematično vzgojeni na Slovenskem. Poleg hrastovega prelca se je pojavljal tudi ajlantov prelec in pa jesnov prelec, pa tudi bezgov prelec. V kmetijskih in rokodelskih novicah je bilo zelo zanimivo, da so nekateri avtorji, ki so pravzaprav namenili pomembno vlogo temu, torej vzreji teh divjih svinjoprejk, izdajali različne članke oziroma prispevke na to temo. Ena izmed njih je bila tudi avtorica Minica, ki je v kmetijskih in rokodelskih novicah opisala svojo izkušnjo najprej sploh vzgoje sadik pa jesna, kasneje pa tudi vzgoje samih divjih svinjoprejk, kar je tudi zelo pomemben dokument v preučevanju te dediščine. Kasneje je torej ta dejavnost kljub tej obuditvi, ki so jo pomagali z številnimi prispevki in pa tudi znanstvenim delom v Gorici, zamrla. To je šlo predvsem zaradi tega, ker je dejavnost pravzaprav ni bila dovolj konkurenčna vsem tem rejcem, ki so proizvali enormne količine podkonov, predvsem na področju Benečije in pa Lombardije. In zato so potem tudi slovenski kmetje, ki so dejansko dejavnost imeli kot neko postransko dejavnost, ki pa je vseeno prinašala vir zaslužka, predvsem v mesecih, ko dela na polju ni bilo dovolj, so kasneje opustili to dejavnost in dejansko so nekatere murve tudi zaradi številnih različnih razlogov, kot so recimo tudi pač, da enostavno so motile samo zasnovo njihovih domačij, enostavno izsekali. Kasneje tudi po prvi svetovni vojni so bili nekateri poskusi ponovne obuditve in pa posameznih rej, vendar se dejavnost ni prijela in večino tudi proizvodnih obratov, ki je bilo na Slovenskem, so potem bili opuščeni. To je dejansko vse z moje strani, en krajši pregled mojega članka. Upam, da si ga boste prebrali in da sem odkril nekatere nove stvari, ki morda še niso bile do zdaj v literaturi izpostavljene. Hvala. Ja, hvala gospodu Marku Balažiču za to izjemno zanimivo predavanje. Veseli me, da vidim, da ste se današnje prireditve, današnjega dogodka udeležili tudi drugi avtorji prispevkov, ki vas prav lepo pozdravljam na tem mestu. In vas obenem tudi vabim v kakšen komentar, kakšno svoje mnenje, misel, če bi tudi vi delili z nami kakšen del svojega prispevka. Je ta res murve še, recimo, da je to bolj za kaj drugega uporaba, a je samo listje? Ja, to mislim, da bi profesorica Vanja Krajnc znala bolje povedati od mene, ampak koliko jaz vem, je les murve uporaben tudi v sodarstvu in izredno cenjen, pa tudi zaradi svoje trdnosti cenjen v različnih proizvodnih izdelkih, predvsem v kakšnih pohištvenih kosih. Glasbina, sodelovanje, pa tudi čovne, železvalski čovn, ki je tradicionalno prevažal mandarine, je smurmovega lesa. Torej les se uporabljal prednostno, ker je trd podoben hrastovini, v glavnem za čovne, pa tudi za sode, kot je povedal Marko, drugače pa tudi za številna glasbina. Še kakšen komentar, mogoče? Kje raste ta murva vaša, v katerem kraju?
Jaz prihajam iz Razvojne pri Mariboru in mi smo naredili pravzaprav načrtno nasad murv za vzrejo svilopred. Tako da imamo okrog 100 troletnih dreves. Kako se to začne, no? Pa je to potakne, seme, kaj je to, kako se začne to? Ja, dejansko je vzgoja lahko iz potaknjenca ali semena. Večinoma so bolj uporabne cepljene, torej cepljene sadike. Smo pa mi kupovali že dobro vzgojene sadike od različnih pač proizvajalcev. Moje ime je Janko Drnovšek, še zmeraj sem na fakulteti za elektrotehniko in moram reči, ko me je moj kolega, mentor, vzornik, profesor Bajt, nagovoril za pisanje članka o profesorju Učinu, sem bil pravzaprav seznanjen z neko dejavnostjo, ki je izjemno malo prisotna oziroma se v njej izjemno malo ve po naši celi državi. Po drugi strani je pa dejstvo to, da je to nek izjemno kvaliteten, pomemben, ključen, res zgodovinsko pomemben dogodek in dejavnost. In za tako majhno državo, tako majhen narod številčno je prav impresivno, koliko zanimivih ljudi, koliko zanimivih dejanj, aktivnosti v zgodovini, po Sloveniji, po Evropi in po celem svetu je prisotnih. In s kakšnim velikim vplivom so naši predhodniki zaznamovali razvoj res na celi črti naših dejavnosti. In če to primerjamo, recimo, kako se promovira na drugih področjih, ne vem, od športa do politike, je pravzaprav škoda, da tukaj, ki imamo mnogo več za pokazati, smo pravzaprav preveč skromni, skoraj da samodestruktivni v promociji vsega tega, kar so naši predhodniki in kar bodo verjetno tudi naši zanamci na teh prostorih zmogli. Tako da hvala Bogu, da imamo takšne inštitucije, kot je Slovenska matica in ljudi, ki imajo voljo kaj narediti. In spoštovana gospa, ki mi je dvignila za vrat in da smo pravočasno to napisali, res hvala lepa in globoko priznanje. Hvala lepa, gospodje. Hvala vam, seveda, predvsem za sodelovanje. Še kdo, kakšen komentar? Še kdo od avtorjev mogoče? Janez Kebicka, bivši knjižničar. Bi imel samo eno vprašanje glede svilopredstva. Tega predavanja sem zelo vesel, ker murve se proti pričakovanju najde praktično po vseh koncih Slovenije. Še zdaj. Celo ga na naselju čisto takem socialističnem, ker sem jaz živel, je rasla kar samo Cervena. Pa tole bi rekel, glede bi bilo verjetno dobro osvetliti tudi pomen svile kot take. Namreč svila, zakaj se je sploh uveljavila, ker kakšne vrste blaga pa so bile. Blaga so bila poleg svile. Bilo je sukno, bilo je, se pravi, kontekst bi bil dobro osvetliti. Edin svila je bila taka, da je bila bolj kot druge vrste imenitna, druge vrste blaga so bile zelo skromne. Tako, toliko. Ja, torej, zelo pomembno v razvoju seljenih manufaktur
je bilo prav to, da so na področju italijanskega prostora, predvsem v 15. in 16. stoletju, začeli z proizvodnjo svilenih tkanin, ki so nekako nadomestile vso to potrebo po svilenih tkaninah, ki so prišle iz Daljnega vzhoda, predvsem po svilni poti. In vzorci, ki so v tistem času nastajali, pa tudi sami materiali, so bili izredno inovativni in jih poznamo še danes. In zato še svila sploh kot material ima danes zelo pomembno vlogo, pa tudi še vrednost. V tistem času so se najprej začeli proizvajati različni lampasi in damasti, ki so bili vzorčasti in so po vzorcih spominjali na blago, ki je bilo značilno za arabski prostor, predvsem za Perzijo. Kasneje pa so začeli tudi predvsem v Firencah z tkanjem brokatiranih svilenih tkanin. To pomeni, da so v samo poleg svile uporabljali tudi še pozlačene niti in tudi recimo srebrne niti, ki so dodatno dajali lesk in pa dragocenost samim tkaninam. Zelo pomembna pa je bila tudi proizvodnja žameta in še danes dejansko svileni žamet ima enormno vrednost, materialno vrednost, ker je sama proizvodnja tega žameta bila izredna inovacija sploh v tem prostoru Italije in se, kot se pač sama manufaktura razširja tudi na naš prostor. In v tem času recimo se razvije najprej žamet, vozličasti žamet, kar pomeni, da so vse te niti, ki so bile nad površino, bile še zankasto oblikovane. Kasneje naredijo rezani žamet, kasneje pa še dodajo torej brokatiranje z zlatimi nitmi in pa večbarvni žamet. In to so bile tiste najbolj znane tkanine, ki se tudi v našem prostoru pojavijo za te najvišje sloje. Upam, da je to zadovoljilo. Mogoče kakšen komentar? Še urednika? Ja, potem pa se jaz najlepše zahvaljujem seveda najprej urednikom zbornika za neutrudno delo in res temeljit pregled in vsebinsko pomembno izbiranje prispevkov. Seveda vsem avtorjem prispevkov, ki ste pripomogli k temu, da je tale zbornik nastal tako v nadaljevanju kot prejšnja dva. In pa seveda vsem današnjim sogovorcem in pa vsem, ki ste nas prišli poslušati. Upam, da vam je bilo všeč in vas vabim, da zdaj se še malo neformalno tamle v drugem delu dvorane podružimo in vabljeni seveda tudi naslednje leto. Naj povem samo še to, da seveda naslednji zvezek zbornika že nastaja, da imamo že kar lepo število prispevkov, tako da boste naslednje leto prav tako lahko prišli poslušati ali pa seveda tudi sodelovali pri nastajanju zbornika. Hvala lepa in lep večer.